V Mariboru je postavljanje reševanja socialne problematike na visokem mestu prioritet. Župan mestne občine Maribor, dr. Andrej Fištravec, je tako danes na neuradnem obisku razveselil stanovalce Mariborskega zavetišča s pustnimi krofi. Z majhnimi pozornostmi vsakemu posamezniku sporočamo, da smo vsi prebivalci mesta del večje skupnosti. Mesto je skupnost zelo različnih ljudi in del ljudi so tudi brezdomci. V letošnjem letu oziroma preteklem letu smo res prišli do velike spremembe. Dom smo preselili iz onega dela Maribora, kjer so bili zelo utesneni v to hišo, kjer imamo 2, 3 do 4 posteljne sobe, več možnosti, več namenskih prostorov, več možnosti za higieno. Tako da je prav, da pač skrbimo za hišo, da postane čim bolj topel dom za ljudi, ki pač drugače ne morejo preživljati svega časa kot na tak način. Župan se je pogovarjal tudi z vodjo zavetišča Violeto Košanina, katera je že pred časom izpostavila problem zamakanja v eni izmed sob. Ko živimo zdaj že nekaj časa v hiši, od 18. decembra seveda ugotavljamo še določene pomanjkljivosti in glede na to, da je stavba v lasti mestne občine Maribor, smo jih dolžni obvestiti o takih pomanjkljivostih in potem poskušamo skupaj iskati rešitev in tako je bilo tudi v tej situaciji. Na sestanku z gospodom podžupanom, gospodom Pelkom, smo predstavili ta problem, tudi pokazali, kje v sobi je težava in predlagal je, da bi se povezali s poklicnimi gasilci in danes so tukaj in nam pomagajo. Ja, danes smo tukaj s posebnim namenom. Tukaj smo v bistvu zavetišču za brezdomce, kjer smo pač dobili klic od nadrejenih, da tukaj pušča streha. Pregledali smo situacijo in ugotovili, da je zaradi dotrajanosti strehe začela puščati streha na slemenu. Odkrili so torej razlog težave, sedaj je na vrsti sanacija. Mi bomo sedaj zadevo začasno sanirali, potem pa ustrezne službe, v bistvu krovci, to streho dotrajano in pa to sleme morajo popraviti. Zavetišču za brezdomce pomagajo različna društva, humanitarne organizacije in prostovoljci. Obstajajo načini, kako bi jim lahko še dodatno pomagali. Ja, ravno sva z vodjo zavetišča se pogovarjala, da bi socialna kuhna potrebovala večje prostore in da bi mogoče, da bi ti prostori tudi imeli neke še dodatno možnost druženja ljudi, da še lahko malo posedijo, potem ko pojejo. Tako da skozi so možnosti izboljšav, tako da se trudimo delati te izboljšave. Veseli smo in predvsem je pomembno za naprej, želimo ohraniti ta nivo komunikacije, to možnost sodelovanja in predvsem hitre reakcije. To je za nas zelo pomembno, tukaj gre za ljudi. In kjer gre za ljudi, še vedno velja, da smo skupaj močni toliko, kolikor je močan najšibkejši člen.